Dobar dan, spoštovani strokovni delavci in delavke iz vzgoje in izobraževanja, kulturni koordinatorji in koordinatorke, mentori in mentorice, ravnatelji, ravnateljice, poslušalke in poslušalci programa ARS, dragi kolegi in kolegice in ustvarjavci. Moje ime je, kot rečeno, Barbara Rogelj in sem zagovornica kot predstavnica javnega zavoda Cankarjev dom, ki je izvršni producent kulturnega bazarja. Lepo vas pozdravljam v svojem imenu ter v imenu programskega in koordinacijskega odbora kulturnega bazarja. Skupaj smo se oddahnili, da nam je ob upoštevanju vseh navodil Nacionalnega inštituta za javno zdravje uspela realizacija 13. strokovnega usposabljanja z bogatim programom in več kot 40 dogodki. Dobrodošli. Kulturni bazar 2021 pa, kot smo že slišali v napovedi programa ARS, začenjamo s plenarnim predavanjem z naslovom Kreativni trki med umetnostjo, znanostjo in tehnologijo. Na oder vabim predavatelja Jurija Krpana, umetniškega vodjo Zavoda Kersnikova. Dobar dan, hvala organizatorjem, da so mi dali to priložnost, da lahko predstavim poslanstvo, s katerim se ukvarjam točno enkrat več, kot obstaja kulturni bazar, to je 26 let na Zavodu Kersnikova, ki je takrat, ko smo začeli delati v galeriji Kapelica, bil še del študentske organizacije na Kersnikovi ulici 4 v Ljubljani, mogoče veste, tam je dolga leta živel in še živi legendarni klub K4, tisti, ki ste hodili na žure tja, zagotovo veste, kje to je. V galeriji Kapelica smo že čisto od začetka, tam leta 95, ko se je zelo sramežljivo začel pojavljati internet med nami, prepoznali to novost kot nekaj, kar bo radikalno spremenilo naše življenje. Kar naenkrat galerije več, za galerije ni bilo več samo umevno, da so prostori, kjer se predstavljajo lokalni ali pa umetniki iz bližnjega področja, ampak mednarodnost je postala imperativ. Naenkrat so bili ljudje dosegljivi z celega sveta samo z enim klikom in to nam je dalo že v samem začetku zalet in tako smo lahko postavili na noge inštitucijo, ki je zares lahko predstavljala to, kar se v svetu dogaja, kar je v svetu prelomnega. Moje študentsko življenje je potekalo v zgodnih 80-ih in takrat je bilo v 80-ih v Sloveniji na področju kulture izjemno burno. In ko sem jaz prišel, jaz sem sicer že v srednjo šolo hodil v Ljubljani, ampak ko sem prišel na faks, na arhitekturo leta 81, sem si svet predstavljal bistveno drugače, kot sem si ga predstavljal samo par let kasneje in to zaradi tega, ker sem naenkrat postal del nekega kulturnega dogajanja v teh burnih 80-ih, za katere lahko rečem, da je moje življenje radikalno spremenilo. In ko se je potem konec mojega študija pokazala priložnost, da postanem kurator v galeriji, da nek prostor, ki do takrat ni bil galerija, v resnici je bil večnamenski prostor, spremenim v galerijo, je bil moj edini kuratorski koncept, ker sem sebe pojmoval kot naturščika, kot nekoga, ki nima umetnostno-zgodovinske izobrazbe. Edini koncept, ki sem ga imel, je, da bi predstavljali umetniška dela, ki imajo to moč, da spreminjajo
človeška življenja, da so tako močna, tako intenzivna, včasih eksplicitna, da te zares zbudijo iz teh nekih ustaljenih predstav o temu, kako si svet predstavljaš in vedno znova skozi vsako umetniško delo lahko premišljaš čas, v katerem živiš. Tako kot čisto vse stvari na svetu, se tudi umetnost spreminja, evoluira, sledi času, v katerem nastaja. Vemo, da so nekatere umetniške tehnike, ki jih poznamo iz zgodovine, včasih bile vodilne umetniške tehnike, vodilne umetniške metode, obstajal nek umetnostni sistem nekih producentov, nekih mecenov, nekih okolij, ki so omogočale umetniško ustvarjanje, ki danes več ne obstajajo. Se pojavljajo pa vedno znova drugi umetnostni okviri. In v teh umetnostnih okvirih sem želel postaviti na noge galerijo, ki bi tematizirala sodobnost, čas, v katerem živimo. V resnici se je to pokazalo kot precej lahka naloga. Treba je bilo samo odpreti oči in poiskati umetnike in tista umetniška dela, ki so nosila s sabo to sporočilnost in skozi katere si lahko ugledal poetiko te realnosti, v kateri živiš. Ta sentimentalni pogled nazaj v nekaj, kar smo se učili v šolah in kar mi je bilo mogoče enostavno razumeti, mi ni bil dovolj. In zaradi tega je sledenje tem umetnikom zlagoma preraslo samo radovednost, postala je imperativ in tako rekoč poslanstvo. Zelo različna umetniška dela so tam od leta 95 nastajalo, od takih, ki so nastajala v velikih skupinah, kjer so umetniki vodili znanstvenike in inženirje, da so skupaj z njimi ustvarili, do bolj intimnih, čisto avtopoetičnih del, kjer so umetniki v svoji nemoči, pri vznikanju te neke nove realnosti takratne, ki se je kazala kot zelo tehnologizirana, sej so kar naenkrat tehnologije, predvsem računalništvo, postale neverjetno dostopne in so začela vstopati v naše življenje. Umetniki so jih pograbili z največjim veseljem, ker so jih prepoznali kot nova orodja, skozi katere se lahko izražajo. Seveda ne samo računalniki, vsa elektronika, ki so jo računalniki lahko poganjali in naseljevali z nekimi vsebinami, in robotika, kibernetika, vsi ti znanstveno-fantastični koncepti, ki so takrat vznikali v neki popolnoma drugi dimenziji. Poznamo znanstveno fantastiko iz 50-ih, iz 60-ih let, ki je bila tako rekoč papirnata. Tudi filmi so bili precej papirnati. Ne? Vse ti filmski triki, ki smo jih takrat videli, so bili animirani na zelo preprost način. Naenkrat v 90-ih dobivamo z vso to elektroniko možnost, da ta znanstvena fantastika postaja vse bolj prepričljiva in kar naenkrat je bilo moč skozi to ugledati neke možne scenarije prihodnosti. In skozi to smo odkrivali različne načine sobivanja z različnimi oblikami tehnologij. Recimo, prej sem pokazal ene zelo preproste robote, zoomorfne v obliki pajkov, hroščev, gosenic. Različni umetniški projekti so študirali motoriko, premikanja in animiranje objektov. Ni bilo potrebno delati z lutkami ali pa z igravci. Lahko si delal z avtomati, lahko si delal z roboti, ki si jih sam naredil.
Antropomorfne robotike, kljub temu, da je bilo v znanstveni fantastiko ogromno, je bilo v umetniških delih relativno malo, ampak ta je bila toliko bolj nabita s semantiko in z metaforiko in nas je navduševala nad možnostmi, ki so se kazali skozi to, predvsem nad možnostmi sobivanja med ljudmi in med tehnologijo, sobivanja, ki pa ni bilo diktirano zaradi tega, ker so umetniki uspeli v teh avtomatih izluščiti tisto potencialnost, ki je ljudem prijazna, s katero ljudje lahko živijo, ki ni bila zgolj inštrumentalizacija nekega interesa kapitala, ki je želel skozi neke avtomate, robote, programe, dosegati produkte, ponujati rešitve in nas spreminjati v preproste uporabnike. In prav ta odnos do tehnologije je bil na nek način odkritje, zaradi tega, ker smo spoznali, da je neka da neke osnove v razumevanju tehnologije opolnomočajo ljudi, da niso zgolj uporabniki, da niso spremenjeni v samo podaljšek neke tehnologije, ampak da jo lahko uporabljajo in da se emancipirajo do nje. In že danes, mislim, in še danes vidimo, kako pomembno je to, da razumemo, kaj tehnologije so, da imamo neko vsaj osnovno znanje, kaj tehnologije so, da se lahko opolnomočimo in da mi uporabljamo tehnologije, ne tehnologije uporabljajo nas, kar je v veliko primerih danes slučaj. In zaradi tega je potrebno te izzive videti ne kot nevarnost, ampak kot priložnost. In to in taka predavanja vidim predvsem kot priložnost za te vrste umetnost, da vam jo nekako približam in da vas navdušim, da se mogoče nehate bat, da zgubite predsodke pred tehnologijami, ki so napolnila naša življenja velikokrat na napačen način. In da s poznavanjem principov tega se emancipirate svoje učence, svoje dijake in da začnejo zares to prepoznavati na enak način, kot umetniki prepoznavajo te tehnologije. Skoraj tako kot barve, platno, glino, kamen, če hočete. Sam malo bolj kompleksna je. Je pa mogoče celo bolj dosegljiva kot kamen, pa glina in barve danes. V tej kulturalizaciji tehnologij smo se dotikali zelo različnih poglavij in predvsem nas je zanimal ta stik med živim in med tehničnim. Se pravi, to približevanje biološkega na eni strani in tehničnega na drugi strani. In če se zatečem k aristotelovskemu pojmovanju življenja, ki ga je razdelil na zoe in bios. Na zoe, kjer je življenje, ki je last vsem živim organizmom, od bakterij do ljudi, če tako antropocentristično potegnem črto, in na drugi strani bios, kjer gre za neko organizirano življenje, kjer gre za neko zavestno vzpostavljanje odnosov. In ta trk med živim in med tehnološkim se nam je vedno bolj začel kazati kot neka dihotomija, kot nek, še kar dramatično srečanje med enim in drugim. In skozi to smo nekako ugledali pravzaprav to dihotomijo kultura-natura. Kultura-natura, ki je nastala v resnici šele tam nekako v 18. stoletju skozi humanizem, ki je postavil človeka
bolj specifično belega moškega na vrh piramide, ki je subordiniral vse oblike živosti, druge živosti pod seboj. In ta dihotomija, kultura, natura se nam je kazala kot neproduktivna, kot kontraproduktivna. Tehnologija, ki smo jo naredili skozi prvo in drugo industrijsko revolucijo in tudi skozi tretjo, je emancipirala človeka od narave in industrializirala tako rekoč vse naše početje. In ta industrializacija se nam je kazala kot disruptivna, kot nekaj, kar uničuje naše okolje, druga živa bitja, z ekstrakcionizmom, tudi druge resurse, kot so nafta, druge rudnine in tako naprej. In ta dihotomija, ta trg, ne, ki se je zdel, da je pravzaprav notranje bistvo tehnologije, se nam je v enem trenutku, predvsem skozi to, da je tehnologija postala tako dostopna, ne, pokazala kot možnost, da se izognemo industrializaciji in da personaliziramo proizvodne procese, predvsem skozi orodja, ki so začela nastajati s pomočjo interneta in s pomočjo elektronike, ki je postala vse bolj dostopna. Ampak mi ne moremo personalizirati teh stvari, če jih ne razumemo. Zato, ker personaliziramo jih lahko sami. Ne? Tisti, ki proizvajajo tehnologijo, jo proizvajajo z nekim določenim namenom. In v 99% je ta namen zaslužek. Zanje. Mi pa vseeno skozi poznavanje in skozi to, da mi lahko odpremo te stvari, da jih lahko predrugačimo, da jih lahko uporabimo na kreativne načine, na drugačen, za drugačne namene. To mogočno orodje personaliziramo. Skoraj prepričan sem, da imate vsi pametne telefone v žepih. To so super računalniki, ki so stokrat močnejši od računalnika, ki je peljal človeka na Luno. In kaj mi delamo s to procesorsko močjo? Bore malo. Imamo pa ogromne možnosti, da jih uporabimo. Možnosti, ki jih lahko uporabimo, če razumemo, kaj ta tehnologija je in na kakšen način z njo živimo in kje so nevarnosti, ki prežijo na nas. In recimo skozi umetniška dela, ne, kjer so nas umetniki pravzaprav postavili veliko krat v zelo neprijetne situacije. Tukaj recimo, kažem en detalj iz performansa leta 96, kjer je avstralski umetnik Stelark v galeriji postavil performativno situacijo, kjer je bilo pol njegovega telesa, se pravi na polovici njegovega telesa, so bile mišice pripete z elektrodami, se pravi na biceps, je bila, ki krči roko, so bile postavljene dve elektrodi na triceps, ki jo steguje, pa recimo drugi dve elektrodi. In umestnik je bil postavljen v publiko. In publika je lahko s preprostim klikanjem na ikonce, ne, spuščala tok v te elektrode in premikala njegovo roko in njegovo nogo in njegov vrat. Polovico telesa je umetnik uporabil za ravnotežje. Vse to je bilo ozvočeno z mišicami na trebuhu je kontroliral to tako imenovano tretjo roko, robotsko, ki je imela samo tri stopnje svobode, kot se reče, tri degrees of freedom, in ustvaril neko potopitveno okolje, v katerem smo bili mi kar naenkrat del tega performansa, so odgovorni za to, kar se tam na odru dogaja in s to so odgovornostjo tudi potegnjeni v video, ker iz odra nas je gledalo pet kamer, ki jih je preklapljal s premikanjem glave in ki jih kontroliral s temi očali, ki jih ima na glavi, ki so bila poltransparentna, tako da je videl, kaj se dogaja na video zidu odzadi. Ne vem, če se vidi, ampak video zid je sestavljen še iz katodnih monitorjev s tem grdim robom okoli, ne, takrat še ni bilo LCD ekranov. No in v tem okolju smo bili mi kar naenkrat posrkani v ta digitalni prostor,
ne, ki smo ga vso ustvarili. In ta izkušnja, ta telesna izkušnja, ki smo jo doživeli takrat s tem posrkanjem v ta prostor, mogoče, ne vem, se spomnite, ampak takrat v 80-ih je bilo znanstveno fantastiki zelo veliko cyberpunka, ne, kiberpunka. Definicija za punk je, ne, da recimo v glasbi znaš tri akorde in sestaviš bend in imaš koncert. Ne. In takrat je bilo tudi v digitalni umetnosti tako. Znal si pripet tri senzorje na računalnik in si potem delal s tem, kar je bilo pač možno narediti. Ne. In ta cyberpunkovska fantazma, potovati po digitalnem prostoru, ker že takrat smo govorili o prostoru, ne o čipih in o bitih, ampak o nekem prostoru, po katerem lahko potuješ in se gibaš s svojim podatkovnim telesom. In skozi tak performance smo pravzaprav lahko dojeli, kaj pomeni svoje telo spremeniti v podatek. Vstopiti v digitalni prostor, ki ga je umetnik za nas pripravil, nas posrkal noter in nas spremenil v soavtorje. Ta participatornost, ta interaktivnost je za umetniške prakse, ki jih mi sledimo, ključna. In participatornost je v sodobnem življenju ena vrednota, ki jo vse premalo uporabljamo. In to je hiperaktualno, če lahko rečemo, in s temi stvarmi, z podatkovnimi telesi, z varnostjo podatkovnih teles, z nadzorovanjem podatkovnih teles, z premikanjem po digitalnem prostoru, z varovanjem naših identitet, s kreiranjem novih identitet. Ne? Bolj kasneje bom pokazal še en ta, recimo, ne? To je bilo eno umetniško delo Štala Stenslija, z katerega je diplomiral na Kelnski univerzi za arhitekturo, kjer je tematiziral prav to, kako zgraditi v digitalnem prostoru nekega avatarja, neko entiteto, ki lahko živi en del tvojega življenja. Ne? Ta mešana realnost, ta cross reality, o kateri smo začeli že takrat v 90-ih govoriti, je zahtevala od nas, da mislimo sebe v neki razširjeni telesnosti. Se pravi, ta naša fizična telesnost je necela. To obstaja še nek, v današnjem času zelo veliko krat slišimo, digital twin, digitalni dvojček. In za tega dvojčka je treba še kako poskrbeti. Zaradi tega, ker ko živimo zdaj v digitalni ekonomiji, kjer se prodajajo podatki, se dobesedno trguje z našimi telesi. In ta embodiment, ki ga lahko doživljamo skozi take performance in skozi taka umetniška dela, je ključen. Tam pravzaprav nekako imamo priložnost, da dojamemo to ne kot sam nek geekovski koncept ali pa neko metaforo o tem, kaj se z sledmi digitalnimi, ki jih puščamo v prostoru, dogaja. Ne? Ampak zares začutimo s svojim telesom. Ne? In to je tisto, kar umetnost pravzaprav dela. Umetnost ni linearna, ne teče tako, kot teče misel, ne teče tako, kot teče beseda. V resnici je edina od vseh človeških dejavnosti, ki deluje na človeka hkrati, sinhrono, zadane v možgane, v trebuh, premaknete, začutiš jo lahko z vsemi svojimi čutili, ki smo jih do zdaj nekako še spoznali in usmislili. In verjetno ta čutila, ki jih imamo, niso vsa. O tem bom mogoče rekel, kakšno besedo čisto na koncu. In to utelešenje, v angleščini se reče lepo temu, embodiment, ne, je tisto, kar nas lahko prepriča na zaumni ravni. Se pravi, ko mi stopimo pred neko umetniško delo, mogoče ne razumemo najboljše, ampak apeliram,
na vse, ne se ustrašiti. Ne podležiti tej izkušnjavi in reči, oh, to sodobno mesto, to je nekaj, to nihče ne šteka. Jaz hočem nekaj, ki bom nekaj lepega. Ne. Mislim, umetniška dela predvsem in skozi estetiko lepega in grdega, skozi performativnost, skozi izkušnjo, pravzaprav udari v naše čute in ti naši čuti proizvedejo v nas neka čustva, neke emocije. In ta emocije so tiste, ki delajo in jim je treba pustiti, da delajo. In delajo v telesu, se pravi embodiment, v tej telesnosti. Recimo, tukaj opišem še tale slajd, še to sliko, isti avtor kot prej, 20 let kasneje naredi to neko izkušnjo mešane realnosti s tem, da naredi nek nosljiv računalnik, wearable, ki omogoča, da gremo po cesti, po mestu, po naravi in izkušamo nevidne objekte, ki so postavljene v prostor preko geolokacijskih satelitov, preko GPS-a. Se pravi, gremo po cesti, slišimo zvok, če gremo v pravo smer, se zvok jača, če se odmikamo slabi, se pravi, sledimo temu zvoku, ko pridemo do tja, nas v obleko ugrajen sistem, ki je tako kot ta joystick pri igricah ali pa na volanu, ne, ki smo reči force feedback, ne vem, ko se reči temo po slovensko, začne trest, ne, in hitre, bolj ko nas trese, bolj nas zaustavlja, se pravi, da smo se dotaknili tega objekta postavljenega v prostor in potem ga ta objekt lahko obhodimo v nekem kontekstu, kjer je ta postavljen, ga seveda lahko začutimo. In ta mešana realnost kar naenkrat zdaj postaja nekaj, kar je možno tako rekoč povsod. Ozavestiti moramo signale, v katere smo potopljeni in ti signali so pravzaprav zdaj ta naš digitalni prostor, v katerem imamo ta naša razširjena telesa živa. Najbolj žlahtni projekti so bili in so še vedno tisti projekti, kjer dejansko postavijo človeka in njegovo telo v to situacijo. Ampak teh projektov ni ravno veliko. Bistveno več projektov je, kjer se ta dihotomija živo in se pravi biološko in tehnično postavlja tako, da se sopostavlja različne druge organizme, rastline, bakterije, različne modelne organizme, tudi živali. In v resnici se ustvarjajo neka okolja, skozi katere mi razumemo pravzaprav, kaj ta meja živosti pomeni in kdaj lahko govorimo o neki biološki živosti in o neki digitalni ali pa neki strojni živosti. In to približovanje, ne, ta mit singularnosti, kjer naj bi naenkrat se ta biološkost in tehnološkost prikrila v neki tretji obliki živosti, je en tak neizpolnjen obet. Ne? Ampak tako se približujemo v krogih, tako alterniramo. Ne? En včasih smo bliže, včasih smo malo dlje in vsakič doživimo dobimo neko druge vrste sporočilo skozi umetniško delo. Veliko krat so potem ti organizmi, ki smo jih upeli v ta naš podatkovni prostor in v ta naša razširjena telesa, postanejo kot modelni organizmi, kot bioindikatori za to, kaj mi ljudje v resnici sploh smo. In to pade v tisto vprašanje, ki ga delimo z znanstveniki. A ne to ultimativno vprašanje? Kdo smo? Od kje prihajamo? Kam gremo? In tukaj so umetniki in znanstveniki zelo dobro razumemo. Čeprav ni nič v znanosti takega, kar bi bilo umetniškega in nič v umetniških delih to, kar bi bilo znanstvenega, ampak to deluje. To je kot v razmerju. A ne? Imamo dva lahko zelo različna človeka, ampak razmerje, ki ga pa naredita, pa deluje. In ta razmerja so tista, ki jih zasledujemo in ki so zelo burna in ki nam odpirajo oči, zaradi tega, ker
ko umetniki pogledajo v domeno znanstvenikov, to vidijo na zelo poseben, na zelo svoj način. In znanstveniki včasih skozi umetniške oči ugledajo sebe v tem, kar počnejo. In obratno, umetniki, ki niso pismeni glede tehnologij in znanstvenih konceptov, iz katerih tehnologije izhajajo, pravzaprav ne vejo zares, kaj počnejo. In zdaj tukaj nastanejo ti kreativni trki iz naslova. In ti kreativni trki so zelo, zelo so zanimivi. In zaradi tega smo tudi ob galeriji Kapelica, ki smo jo ustanovili takrat v 90-ih, vzpostavili še tri podporne laboratorije, ki omogočajo, da umetniki, znanstveniki in inženiri skupaj delajo na bolj kompleksnih projektih. Takrat na začetku so mogoče potrebovali 10-20 računalnikov in kupiti 10 računalnikov enemu umetniku je bilo precej nesmiselno, zato smo mi kot producentska platforma poskrbeli, da je teh 10 računalnikov prišlo, ali smo jih sposodili ali pa smo med različnimi producenti združili moči. In tako so umetniki lahko delali. In počasi se je izkazalo, da je treba te laboratorije opremiti, ne samo s tehnologijo, tudi z ljudmi, ki znajo to tehnologijo vzdrževati, popravljati in jo tudi razlagati in odpirati za kreativne procese. Zato, ker naenkrat v galeriji ne delamo več samo kulturniki, ampak delajo tudi znanstveniki, konkretno pri nas biotehnologi in programeri, in biologi. In kar naenkrat v teh laboratorijih potekajo neke dejavnosti, ki jih tudi odpiramo za obiskovalce. Spravi, nismo galerija, ki postavi neko umetniško delo, ki je vsej svoji telesnosti v galeriji, ampak je vedno še nekako povezano s temi produkcijskimi platformi. Imamo biotehnološki laboratorij, ki je zelo dobro opremljen. Imamo, ki se imenuje Biotehna, imamo Rampo, ki je laboratorij za mehatroniko. In imamo en laboratorij, ki je točno med obema, ki mu rečemo Vivarium, kjer se ti dve praksi srečujeta. In to ni, ta tri laboratorije niso nastali zaradi koncepta, ker se to dobro sliši, ampak zaradi tega, ker v biotehni je treba vzpostaviti aseptične pogoje za to, da ti modelni organizmi, s katerimi delamo, lahko preživijo. In to se ne sme mešati z recimo delom v rampi, kjer včasih poleg spajkanja, ki spušča pline, tudi režemo z laserskim rezalnikom, ki spet smrdi in spet plini in tako naprej. Ne? V vivarjumu pa se nekako srečata ta dva pola, te dve opoziciji, ne, v nekih zelo visceralnih okoljih, in ki so pa tudi lahko strupena, recimo, za stvari v biotehni. Tako da, zato, da bi ljudem to naredili bliže, organiziramo delavnice, organiziramo predavanja, organiziramo hekatone, organiziramo science cafe, mi temu rečemo friction bar. Skratka, srečujemo ljudi iz različnih domen, kjer se na odprtem odru udarijo v enem takem bolj sproščenem okolju. In skozi to ustvarjamo neke pogoje za to, da naši obiskovalci rastejo skupaj z nami. Da seveda niso vsi projekti zelo tako zakomplicirani. Ne? In imamo take, ki so razumljivi za tiste obiskovalce, ki so že več časa z nami. Imamo pa tudi bolj preproste projekte, mogoče več kot polovica takih, kjer je bistveno lažje vstopiti v te paradigme in začeti umevati in se učiti, kaj je pravzaprav tisto, kar opozujemo v teh umetniških delih. In zlagoma gradimo, oziroma trudimo se, da bi zgradili to senzibilnost naše publike
In da bi razumeli, da so ti živi sistemi, s katerimi delamo, povezljivi s človekom na zelo različne načine. Na take, na katere do zdaj še nismo bili pozorni. Ko sem jaz študiral arhitekturo v 80-ih, je vsakič, ko je kdo narisal kako drevo noter v svoj načrt ali pa kako zelenico, smo ga obsodili, da je naturalist in da je romantik in da ne gre na kmete. Ne, ampak ta naturalizem iz 80-ih in 90-ih je zaradi razvoja biotehnologije, biologije, evolucijske biologije, danes dobil popolnoma druge dimenzije. Ne, in mi boljše razumemo te povezave med živimi organizmi. In kako zdaj misliti to piramido, ki se je naredila skozi antropološki stroj, skozi ta humanizem, kako to nekako preurediti ta sedežni red, ne, da so stvari bolj horizontalno postavljene. In recimo v tem projektu od Saše Špacal, ki ga vidimo tukaj, ne, ona izhaja iz predpostavke, da rastline, ki za svojo dobro rast, za svoje življenje, pravzaprav ne za dobro rast, to je dobro rast je spet antropocentristična observacija, da za svoje življenje potrebujejo komunikacijski sistem. In znanstveno je dokazano, da micelij, ki živi v zemlji, in micelij je vse prisoten, ne, nekako deluje kot komunikacijska mreža med različnimi vrstami rastlin, ne samo med gobami, ne samo med fungi. Ne. In ona v neki taki komori, ki je bila postavljena v galeriji, omogoči obiskovalcem, da nekako s telesom skušajo začutiti to neko drugost povezljivosti. V teh krokcih, v teh okulusih so petrijevka, katerih je nagojeni miceli, gobi miceli, in na vsaki strani sta tako dve elektrodi, med katerimi potem po temu miceliju teče signal. Vsak obiskovalec si nadane senzor na prst, senzor srčnega utripa in obiskovalec pravzaprav posluša, kako potuje ta njegov srčni utrip po teh micelijih in to se sliši kot nek zaostanek, kot neko zaostali potek. In s tem na nek zelo umetniški način, na zelo izkustven način nekako poskuša premakniti človeka v neko miselno lego, ki jo doživi skozi to čutenje in da začuti čez svoje telo ta drug komunikacijski sistem, ki omogoča rastline, da sobivajo. Ne glede na to, da ti umetniški projekti izgledajo bistveno drugače kot tradicionalni kipi, slike, koncerti in tako naprej, vseeno nagovarjajo neko našo vizualno inteligenco in dovolj je, da se samo vprašam, recimo, to je slika projekta inštalacije Polone Tratnik, ki je bila postavljena v Celju na salonu nove skulpture. Ko pridemo recimo v tak prostor, ne, prepoznamo recimo mizo z mikroskopi, mikroskopi so zagledati, greš tja, pogledaš in iščeš razlago. Tukaj je audiovizualno okolje, ki ti neprestano ponuja ključne besede, ključne podatke, zato da ti pravzaprav lahko to mikroperformativnost in to molekularno kiparjenje lahko zagledaš in se prestaviš v to dimenzijo, kjer življenje poteka na enako dramatičen način, kot recimo, ko stojimo pred stelarkom in ga premikamo in se tam dogaja nek distopičen scenarij, ki nas zelo intenzivno drma. Ampak ta drama te živosti jo je mogoče opaziti tudi na zelo majhnem merilu. In recimo, tukaj smo si sposodili en koncept, ki ga znanstvenik uporablja, ki se reče proof of concept, dokaz, da koncept deluje tako, da smo obiskovalce povabili, da skupaj z umetnikom in z umetnico in znanstvenikom, ki je pomagal, grejo, ne, čez cel mesec, ko je trajala razstava, čez posamezne postopke gensko spreminjanja organizma, da čez postopek, ne čez oči, se pravi čez svoje delo, čez svoje vključevanje v proces genskega spreminjanja modelnega organizma kvasovke, doživijo to dramo, te živosti, ta
čudež biodizajna, ne, tega, da mi lahko posegamo noter in to, kar zelo veliko krat slišimo, ne, ko govorimo o biomedijih, da se ljudje igramo Boga, ne, in znanstveniki, in umetniki, in mogoče še kdo, ne, ampak dejansko se tukaj oblikuje nekaj, česar še ni bilo ali pa kar je drugače, kot poznamo v naravi in s tem potegne za sabo celo vrsto etičnih vprašanj in odgovornosti in lahko mi verjamete, da je to precej razburljivo, ko si povlečen noter v to dinamiko etičnega presprašovanja, kaj jaz zdaj tukaj počnem, del česa jaz tukaj sem, od kje to prihaja in zakaj je to tako pomembno. Ogromno teh preizkusov in teh umetniških del smo videli v zadnjih časih. Zdaj bom pokažel še zadnje štiri, ki so nekako najbolj, ki so na samih mejah tega, kjer danes znanost tudi sama je. V tem projektu dveh francoskih umetnikov, Arthur in Théobje, vidimo poskus neke interkognicije med človekom in živaljo s tem, da se poskuša vzpostaviti nek telesna povezava med tem kseno, s tem drugim živim bitjem in človekom. Umetnica je izhajala iz predpostavke, oziroma iz izkušnje svoje nosečnosti, kjer pravi, da je, ko je bila noseča s fantkom, je doživljala ta plod na, telesno, na popolnoma drugačen način, kot kadar je bila s punčko in iz tega je izhajala, da če bi slučajno v sebi imela nek drug organizem, da bi ga lahko drugače občutila in tudi drugače razumela. In ona je šla čez nek postopek, na eni švicarski kliniki, kjer so uporabili, kjer raziskujejo uporabo konjskega seruma v medicinske namene in svoje telo navadila nekak na ta konjski serum, zato da je na samem performansu dobila celo porcijo tega seruma, dobila to neko drugost v svoje telo, ne, in potem izpeljala performans na takih konjskih protezah na nogah, hodila s tem konjem in poskušala ta interspecies cognition, se pravi ta medvrstno povezavo doživeti in ta posthumanistični imperativ tega nekega drugačnega razumevanja nas, ljudi in drugih živih biti doživeti na svojem telesu. Zelo podobno je šla čez celoten proces Maja Smrekar, kjer je tematizirala sobivanje človeka in psa, ne samo sobivanje, ko evolucijo človeka in psa, ker vemo, da pes kot prva odomačena žival pravzaprav pomagala čez celoten evolucijski proces, da je bil človek pač boljši lovec, bolj varen je bil zaradi tega. V današnjem času pa, ko je v resnici ta biodizajn šel čez vse mire in so se psi spremenili v produkt, kjer ti lahko dobiš psa s hipoalergeno dlako, ne, zaradi tega, ker so tvoji otroci mogoče alergični, so se te živali v tej potrošniški družbi spremenile v emotivno protezo za človeka. Spravi, nimajo več neke varovalne funkcije ali pa neke lovske funkcije. No, in ta koevolucija, ta ves celoten razvoj je skozi njen zelo, bom rekel, radikalen umetniški poskus pripeljala zelo, zelo daleč in tam smo lahko začeli razmišljati pravzaprav o teh potencialnih možnostih. Ne, mi danes vemo, da je v znanosti in v tehnologijah dovoljeno križati različna bitja in zlagoma, recimo pred nekimi 5, 6 leti je bila samo ena država na svetu, ki je omogočila križanje človeških celic z živalskimi, to je bila Anglija. Danes je to možno že v večjih državah in takrat je bilo možno razvijati ta hibrid do zigote, se pravi do 100 delitev celic, danes je že za več kot 100 delitev celic. Se pravi, mi zlagoma drsimo, seveda, ideja je, da se to uporablja v terapevtske namene, a ne, ker se to dogaja v polju medicine, ampak mi zlagoma počasi odkrivamo, ne, te neke nove dimenzije,
ki v neki divji interpolaciji ne, lahko pripelje natančno do tega, kar je Maja Smrekar čez svoje projekte nagovorila. Predzadnja slika nam govori o nekem področju, ki je še za znanstvenike čista eksotika, o kvantni biologiji. Ko vprašate nekega znanstvenika ali pa inženirja, ki se ukvarja s kvantno fiziko ali pa s kvantno mehaniko ali pa s kvantnim računalništvom, vam bojo rekli, da se že verjetno 30 let ukvarjajo s tem in da še zdaj ne vejo, kaj to je. In res je tako. In tukaj kar naenkrat zdaj pridemo do neke situacije, tukaj imamo pred sabo projekt Mojce Založnik in Grega Krpiča. Mojca je biologinja in magistrirala na Akademiji za umetnost, dela na onkološkem inštitutu in ima dnevno stik z rakavimi celicami. In njeno izhodišče je bilo, da pristop znanosti k rakavim celicam, k razumevanju teh tkiv, ni dovolj. In zdaj kar naenkrat začenjamo poslušati tudi znanstvenike same, ki pravijo, znanostjo, kot jo poznamo danes, je konec. Imamo še par problemov, ki jih je treba rešiti, ampak vemo, kjeri so. Zato, da bi šli čez kartezijanski pristop k razumevanju stvari, moramo drugače začeti delati. Ne samo misliti. In tukaj kar naenkrat umetniki ne, s tem svojimi načini umevanja skozi paradokse, skozi nesmisle, skozi izkušnjo, skozi telo, prihajajo v neko situacijo, ki nam omogoča, da se angažiramo zaumno, kot bi rekel Hlebnikov, ne, spravi, ne z našim razumskim aparatom, ampak poskušamo se vzpostaviti nek odnos in ta odnos potem ozavestiti in skozi ta odnos začeti umevati, ne razumevati ene stvari. Seveda tukaj znanost ni kar konec, pa tudi s tehnologijami ni kar konec, ne, zaradi tega, ker to je vseeno mogočno orodje in recimo danes s to digitalizacijo vsega ne, in z vse prisotnostjo strojnega učenja, ki mu preprosto rečemo umetna inteligenca, živimo eno realnost, kjer je treba s to umetno inteligenco, s tem strojnim učenjem resno delati. Zakaj? Zaradi tega, ker kar naenkrat nam ti stroji omogočajo, da vidimo stvari, da se nam prikažejo stvari, ki jih prej enostavno nismo mogli videti, ki jih ljudje s svojim recepcijskim aparatom ne moremo videti. To je tako, kot v 17. stoletju, ne, ko so epikurejci rekli, aha, stvari pošiljajo slike v nas in to, kar nam pošljajo stvari, to vidimo. Ampak so pa tudi razvili eno razlago, ki se je reče teratologija, ne, kjer pravijo, ampak te slike se na robovih tako malo prikrivajo. In tukaj, kjer se prikrivajo, pa kar naenkrat vidimo nekaj, kar tam ni. Se nam prikaže stvari, se nam prikažujejo stvari, ne, ta overlapping, ta superpozicija. No in tukaj zelo podobno smo zdaj v eni taki situaciji, kjer nam ta emergence picture, ne, ta slika, ki se nam naenkrat začne kazati s tem, da se procesira neskončno število podatkov, ne, nam da hrano za to, da ene stvari drugače vidimo. Seveda tukaj velja delati s tem izzivom, ki sem ga prej omenil. Ne. Mi moramo se emancipirati glede tega in mi moramo vedeti, kaj so ti podatki, ki jih pošiljamo tja in ki nam potem vračajo pogled. Mi to moramo. Zaradi tega, ker tako kot ti stroji postanejo zelo mogočni, mora tudi naša zavest in naš odnos postajati enako velik, zato da znamo s tem lahko upravljati. Ne da, kot sem rekel že prej, tehnologija dela z nami, ampak da mi delamo s tehnologijo. In ta umetna inteligenca je tukaj ena topika, ki je izjemno pomembna. Ni za jo podcenjevati. No, zdaj pa še zelo na hitro, ker imam samo še 5 minut. Kako mi zdaj vse to naše 25-26-letno znanje nekako poskušamo spraviti v realni prostor? Ker v 25 letih
roko na srce, smo naredili zelo veliko stvari, ampak v mainstreamu pa nismo, ne vem koliko poznani. Pa čeprav, ne vem, sem predaval pred takimi in tudi večjimi publikami že večkrat, ampak nekak ni nas. Ne? In zaradi tega potem skušamo nekak še druge mehanizme razviti za to, da bi vse to, kar smo se naučili skozi umetnost, skozi umetniška dela, lahko spravili v življenje. Tukaj je ena iteracija grafa, ki ga je Neri Oxman iz MIT-a, iz Media Lab-a naredila in kjer je soodvisnost postavila umetnost, znanost, dizajn in tehnologijo. Upam, da se kaj vidi, ampak to je nekako zdaj enaka zelo preprosta, ne, in zelo kartezijanska predstavitev, kakšni so možni odnosi. In zdaj tukaj poskušamo mi razviti, pač v našem umetnostnem polju, nekaj, kar bi lahko postopek ali pa metodo ali pa način, kako prevajati to, o čemer sem vam jaz zdaj govoril lahko eno uro, pa tega luksuza jaz ponavadi nimam, da lahko nekomu eno uro nekaj razlagam. In kako zdaj to prevesti? Ne? In smo prišli do neke sintagme, ki se reče art thinking. Nismo se jim izmislili, ampak je nastajalo na naše partnerske inštitucije Ars Electronica, kjer se ukvarjajo zelo podobnimi problemi, ne glede na to, da so inštitucije, ki so 200-krat večja kot mi in obstajajo že več kot 40 let. In ta art thinking ni art making, ni umetnost, zato da nastaje umetnost, rabiš recimo te kompetence. Zato da pa ti razumeš, kaj se tam dogaja, rabiš pa te kompetence. Ne? In zdaj, kako to nekako zložiti v ta art thinking in kako to prevajati ljudem, da bi znali dešifrirati umetniška dela. Umetnost ne ponuja odgovorov. Umetnost predvsem razpira nek nov prostor. Temu prostor rečemo postavlja vprašanja. Več kot vprašanja, ampak ta nek nov prostor, te neke bele lise, kar kričijo po naseljevanju z nekim pomenom. Ne? Še ena digresija in še en tak kartezijanski trik. Ne? V znanosti rečemo produkcija vednosti, v umetnosti rečemo produkcija pomenja. Ampak to je tak, zajec iz klobuka. Ne? Je več kot to, tudi znanost in tudi umetnost in tudi znanstveniki so kreativni, da ne bo tukaj nesporazuma. Ne? Ampak to pomenjanje, ne? Kako ta ti pomeni vznikajo. Ne? Če znanstvenik naredi tam neko molekulo umetnik in je dobil za njo Nobelovo nagrado umetnika, zanima, kaj to za njega, za družbo, za okolje, v katerem živi, pomeni. In tukaj smo zdaj prišli na sam zaključek, na ta projekt KONS, ki ga v tem trenutku vodimo. Zdaj bom spustil kratek video, en tak kratek teaser, ki ga spuščamo tako, recimo, kaj zvem, pred našimi nastopi ali pa pred delavnicami ali pa pred tem, ko pridemo nekam gostovati. O tej platformi KONS, ki je v tem trenutku prisotna v Novi Gorici, v Ljubljani, v Novem mestu, v Velenju in Mariboru, delamo vse to, kar, o čemer sem zdaj govoril, na treh različnih nivojih. Evo. In sicer, postavljamo vozlišča, kjer se ukvarjamo z kulturno-umetnostno vzgojo. Pet jih imamo zdaj, oziroma šest, v Ljubljani jih je več. In kjer poskušamo otroke, mladostnike in tudi starejše senzibilizirati, opolnomočiti za vse to, o čemer sem govoril. Spodbujamo, da delajo z rokami. Spodbujamo, da si pomagajo, da delajo skupaj, da ustvarjajo to neko skupnostno logiko. Zaradi tega, ker delati skupaj pomeni ustvarjati nek drugi prostor. In predvsem trkamo
te neke kreativne ume, bodi si, da so znanstveniki, bodi si, da so umetniki, v nekih eksperimentih, v nekih raziskovanjih, ne, tudi temu ne rečemo raziskovalna umetnost, ampak rečemo raziskovalna umetnost. Ne rečemo research, ampak rečemo investigation. Ne, se pravi, niso eksperimenti in raziskave, ampak so preiskave. Ne. Zdaj, ker recimo znanstveniki grejo skozi svojo metodo, mi pa gremo bolj tako kot forenziki. Ne. Mi delamo zgodbe, zato je treba preiskovati primere. No, potem imamo postavljenih zaenkrat tri laboratorije. Laboratorij za umetno življenje na Kersnikovi, laboratorij za robotiko v Mariboru in laboratorij za daljinsko zaznavanje in procesiranje signalov tudi v Ljubljani na Ljudmili in Atolu. In tukaj delamo vse te umetniške projekte, spodbujamo čez naše lebe, da nastajajo zares disruptivni projekti. Skratka, ustvarjamo neke pogoje za to. In tisto, kar je za nas tudi največji izziv, je, da imamo potem neko platformo, ki mu rečemo laboratorij za rešitve, kjer vse te stvari s pomočjo art thinkinga prevajamo v realni sektor. Tukaj pa je izziv pred nami, ki je pa kulturološki, ne, in sicer kako vse te ideje, videnje v prihodnost, prenesti v inovacije za boljši jutri. In tukaj sodelujemo z gospodarstvom in z skupnostmi in poskušamo skupaj inovirati to neko našo boljšo prihodnost, ki je predvsem manj destruktivna in narejena človeku prijazno. Skratka, želimo odpirati ta svet z vsemi temi tremi nadstropi, pa ustvarjamo neko karierno perspektivo, tako da že ta mularija, ki je z nami začela delati pred 8-9 leti, danes dela svoje projekte. Tukaj imamo Nino Ostan, ki jih je takrat pripeljala k nam, mlade gimnazice, čist, frišne, ki so najprej rasli skozi te delavnice s pomočjo učiteljev, ker brez vas ne gre to. Mi moramo še zmeram z vami delati. In zdaj v tem trenutku imajo dva razstavo v Galeriji Simulakar v Novem mestu, imamo pa par njih, ki so naši znanstveni in tehnični sodelavci. Tako da ob 12. imamo v E1 spodaj predstavitev teh naših treh nadstropi, bojo partneri iz vseh petih slovenskih mest in prosim, pridite tja in če vas to zanima, dajmo poskušati skupaj ugotoviti, kako to pripeljati in razširiti ne samo po teh petih mestih, lahko tudi po drugih mestih, zaradi tega, ker projekt KONS je projekt, ki ga mislimo delati naslednjih več 10 let. Evo.